Živja, danes je Spooky House Mansion za igrca, ki meni čist nač všeč, je pa vam všeč. Tako da jaz sem tukaj za vas, volite me kot predsednika nickfuga.com, naj bo še obleke, like, subscribe, hvala lepa za vso podporo. Predsedniški govor končan, zdaj gremo pa lahko spet kričat, ne, kakor pravi moški. Soba 100, gremo probat danes do 200 pridat brez da umret. In kakor jaz vem, bo šlo vedno na hujš, a jaz... A moram dol? Aha, dol. Gremo dol. Že partni nisem te igrce igral, tako da sem se moram ugret, biti prestrašen. Kaj je že ta tip kle rekel? Aja, ono, kaj je creepy, vse res, dober. Pa pojdimo, naj se igre začnejo. Usain Bolt pripravljen, šprint na delu. Sobarca, pejmo. Njau, to mi je všeč, kaj ni nič. Bros, wow, what the fuck. Ej, ta zvok, bro, sem en način, kako kao to igrico premagat, brez da se ustrašaš. Je sam takole dol, glej, je v bistvu nazaj hod ali nekaj tazga. Ne bo, maldje, mi moramo vse grozljive stvari videti, drugač ni zanimiv. Je res? Je res. Ej, nazaj kle sem. Ej, kle kaj novega. Zakaj pa rabim to vedeti, a to je... A ni tako, da enega nisem vedel, error. Ja pa vas ponem, kva sem jaz kle v bistvu. Exit program, na, kdo me gleda? Noben? Ej, ta miška se pa ful hiter premika, pismo. Mogel bi... Nač ni bilo, nač. Sorry, moram se navadat, ne? Veš kva, zdaj... What the fuck je to? Super, spužve. Veš kaj, zdaj tako 10 sob... Jebi se toast, aha, videl, sem se že pripravil. Res da mi je žila v glavi glikar počela, ampak dober. Jej! As, a? A? Kaj? Okej, mi sam gremo. Briga me. To je bilo pa dolga. Ej! Ha? Doj gremo igrat? Prez, spaj, be... Ja, gremo! Kje sem jaz? Čo, kva? Jaz sem duh? Kaj se kaj dogaja? Zakaj sem jaz duh? Kaj moram pa narest? Ha? A jaz sem bil morilc, kjera dobra igra. Zdaj bo pa en za mano. Ha, ni. Kaj pa kle, malo of the spok. Ha? Ja, valda. Jaz sem moril... Ej, ne, no. A ja, dejansko jaz to delam. A to je log za YouTube, ali... Ja, dober, sem dojel, kaj fora te igrce. V redu je. O, stov. Sem že igral San Andreas, pa to GTA, kakol di ubijaš, sam nočem preveč to delat, ne? Ja. Okej, malo dal stran od ekrana, da me eno spet toliko presenetil, to je naš moto. Sam navadat se moram, navadat, pa je vse v redu. Dost malo dogajanja za enkrat, kar... O, ne. Oj. Velike se... Ha? Kva? Kje sem jaz? Dan, kri! Čekaj? Kje pa ven? Kje pa ven? A je to ven? A ja, okej, sem... Zmeden, ampak v redu, sam gremo. A ja, to je zaprt, okej. Kje ste stvori? Zaklenen. Ja, di mi ključ. Kva locked? Kva locked? Kva? O, ček to je počen. Čekva? To je kri. Je kakšen ključ kle zgubljen ali... O, kle nekaj napisan. Subjekt 5 raste. Ne, spokoj rekel, kaj? Ja. Lepo laboratorij. A je to ta kartica? A, keycard. Dobil sem keycard. Daj mi, dobro, v redu je, no. To, gremo nazaj. To, kartico imam. Kje si subjekt 5? Ma jebi se, vrata. Dan? Dobar. Pa kva locked? Aha, ta je odprt. Aha, super. A razmišljati moramo tukaj. Kaj pa tukaj piš? Kaj? Subjekt 5 je zuni. Klikanje postaja glasnejše. Me veseli. O! A ja? What the f... A je to pike slučajno? A je bil to... Pike? Pizda. Nini, v redu je. Ne, kva so pa te lu... Dobar je, pajk je bil.
Nisem zastrašil, sam bežal sem. Vidiš, ta igra se sploh ni strašljiva. Ne. Sam pajk nas je dobil, superca. Čujem gromozonske pojke, čuj. Malo to, kanač. Vse je v redu. Rad bežim. Veš, kad ti igrce igraš, pora ugotoviš, pa kva je to? I ta realen svet ni tako težak spet, ne? Mislim, je lahko tudi boljš, ali... Dobar je. Že 132, kaj neč. Zdaj pa že caš, da sem malo prestrašen. Zdaj že pričakujem, da sem prestrašil. Zdaj sem se že navadil, zdaj me ne more neč prestrašit, ker sem neuničljiv. Dubil sem moško, s pogum. O, ne. Oj, to je pa dolgo, a? To je pa zelo dolgo pismo. Wow. Je zelo zanimiv. Pa drugač. A ja? Kaj pa je ta zvok? Ha? Dober. E, to me sam tako straši zvoki, to je to. Prav. V redu, to je tudi prav. O, ne. Sorry, jaz sploh ne morem komentirati, jaz sem zvoke zdaj lepo slušam, kva se dogaja. Malo paranoja dela svoje, jaz pa ne moreš to govoriti. Tož, smo že 141, sej kar gre. Maraton, še malo pa mi bo shift odpadil. Mislim, mezinček, ker z njemu shift držim. Wow. Živjo, aj kaj novega, kle, a še krta. Je pa bila magla. Magla je dober, ker ne vidiš nasprotnikov, pismo. Ja. Aha, sam trznul sem, nisem se na glas ustrašil, to pa ja. Temu se reče ujačanje. A spet, nič, super. Okej. Zakaj sem šel naravnost, če so bila tam vrata? Zakaj sem šel naravnost? Okej, to gre predeloč. Okej, super. To gre neomejeno naravno. Tam so bila vrata, gremo do vrat. Jaz imam vrat vrata. Dan, če vidiš vrata, pa je tu njih. Marš, ti si zamrš, zaklenen. O, dobar je. O, sem že na 150, ta je bila pa easy. Ne vem, kako dolgo lahko se zdržim. Nisem videl prejšnjih notov, mislim, zapiskov, tako da pomeni, da grem naprej, ne? Ali pa da en ukrade te listke, super, sorry, ker jaz prevajam uživo, nijem pojma, ne bi mogel nikoli prevajati. Girl Labs, predvidevam so oni igrico naredili? Cute. No, dejmo, shranti in gremo naslednje, do level 200 danes, kaj nač. A se bo kaj več dogajalo, razen unega enega pajka, pa malo prekazni, ni bilo nič še kaj tazga. Pismo, ko nisem unega pajka malo počakal, da ga raziščem, tako me zanima, kako zgleda. Vse mogoče ga bomo pa še kaj videli, ne? Ja, dej pa id gremo, zdaj sem se ugrel. Zdaj sem pripravljen na adrenalin. Raziskovanje prostorov. Ta igrca mi je dejansko dobra, ker moraš v bistvu res sam naravno shodat, ni kaj preveč razmišljat, razen na ajdu en ključ, kaj ga je čist easy najdat. To mi je cool. Kaj je zaklenan, ja. Veš, kakšne igrce, ki so pa res same oganke, pa to mi je pa dolgcajt. Meni je uno, dej me v sobo, pa sam letimo. Takrat dober video naredim. Bolj, ker razmišljam slabši video, kva je to za obestan gor. Ha? Kva je zato? Na, sem mislil, bo spet ista soba, madone. Ha? Živjo, lepe sobe so, res lepe, podobne skozi. Ja, pa te stoli, kar eni ljudje stojijo. Mater, pa kje ste toliko za arhitekturo, da? To je kar velik prostor, no? O, obožujem te zvoke, 7 nivo pekla, jer jim vedno nižji, ali je. Vroče postaja. Ajsa. Pa kva je zdaj to, kle? Ha? Ko je to? A ja, v luč sem pogledal, jaz sem mislil, da vidim en žark čuden. Ne, lučko imam. A ja? Wow. To je pa že kao una svota, veš. No, to je pa bolj... Mama? To se pa to oglaša? To se hoče pogovarja z mano. Kjer me ima rad? Pa drugač. O-o. V glavi jo imam. En je v moji glavi.
To pomeni, da se bo prikazal kmalu. Ja, ja, ti se sam pogovari, pejt sem, da te razbijem, da te vkluftam. Kje sem? Živja? Dan? Kje je on kladiv, kaj ga rabeš? Una sekira, kaj kao dobiš. Izbirat klav. Pička, pajkova. Da ti... What the fuck je bilo to zdaj? Ko je bilo to? Ko je me naranil? A jaz slo, ne me ubit. Noče mi tu od začetka. Mislim od 150. Sti nor, koliko je to dela? A imam lahko neomeno življenje. Ctrl H, kakor v Mountain Blade-u. Aj, Ctrl H, ja, Ctrl H je bil. Levo. O ne, o ne. What the fuck si ti? Dej pa jit v vrtec. Spizdi v vrtec. Ne! Mrš! Kva je no, kva je no? Kako si ti mene zdaj dosegla? Dej ne me jebat, no kva je, jebi se, mrš. Zgin. A kao, ne smem udart, nasiljena od otroki pa to, ali kva? Še malo, še malo. Pa imamo novega bossa. Dej mi, še 10, še 10. Nič več presenečem, prosim. No more kinder surprise. Zakaj je bilo to zdaj v angleščini? A, o. Mislim, da bo to moj zaten napisek, da pišem. Umrl bom, ker nam manjkol najdu mojega izhoda, ampak to ni res. Ta prostor je bil, da sem pobegnil od vseh stvari. Tako je, smrt je kar romantična. Ja, večen mir pa to, koliko lepo, dim. Aha, a tako bo z mano kmal, ker bom pri sobi 200-300 se mi bo tako utrgal, da ja, jaz hočem kle umret, kako romantično. Jej, obij me do smrti, zaljubljen sem. Bo. No, dej, pume, pa kva je, no? Sploh ni, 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 samo na potom je bil, to je vse, sploh nisem se ustrašil, ker sem car. Uj, i, parkour. A je on dojenček že pozabil name, ja? Ej, A je to je bil on pisatelj, dej shran najprej, hvala. Živjo, ali je to kar... Ja, to je on kaj napisal, lej, zdaj imam pa igračko. Veš pa ni nač novih pisam, ne, zdaj sem pa sam, dejansko. Ja, fajn, zdaj pa nam bomo mogli še brat nač vmes. No, saj družbo imamo za to sobo 200, ne? Upam, da ste uživali v današnjem videu, prosim, pritisnite like, naročite se, lep dan še naprej in se vidimo naslednjič. Od 200 do 300 sob, tako, ja, čau čau. What's up?